naslednja je profesor dr. Karin Stana Kleinschek, bo povedala, predstavila površinsko obdelavo in funkcionalizacijo biopolimerov za izboljšanje lastnosti oblog za oskrbo ran. Tukaj gre za celovito rešitev, od začetne zamisli do končne uporabe pri končnem uporabniku. Posebej pomembno pri tem razvoju te več skupini so pa tehnologije, ki so jih za to uporabili, materiali, ki so jih za to uporabili, ki pokažejo spet nam možne aplikacije v zelo različnih industrijah, na zelo različnih problemih. Dr. Stana Kleinschek je doktorirala na Karl Franzens univerzi v Grazu v Avstriji, na področju fizikalne kemije. Od leta 2007 je redna profesorica za predmetno področje tekstilna kemija in predmet polimeri na Univerzi v Mariboru, Fakulteti za strojništvo. Tam je tudi vodja Inštituta za inženirske materiale in oblikovanje 2004. 2006 je članica Senata Univerze v Mariboru in prodekanka za raziskovalno dejavnost. Od 2011 je prorektorica za znanstveno raziskovalno dejavnost Univerze v Mariboru. Je koordinatorka znanstvenega področja zdravja v sklopu Centra odličnosti PoliMaT in podpredsednica strokovnega sveta. Več kot 600 enot obsega njena bibliografija, od tega je 107 izvirnih znanstvenih člankov, je tudi mentorca mnogim diplomam, magisterijem in doktoratom. Od Karin, prosim. Našega
raziskovalnega dela. Tukaj na začetku bi se rada zahvalila vsem sodelavcem, ki sodelujejo zelo angažirano, pridno, vestno na tem projektu in brez katerih seveda ne filma, ne plakatov in še manj teh dosežkov ne bi bilo, ki bom danes poskušala nekako zajeti v nekaj znanstvenih vsebinah, nekaj tudi bom povedala, kaj je v fazi patentov evropskih in kaj je v fazi inovativnih prispevkov. Torej, na začetku, da povem, za kakšen segment gre, torej gre za globalno tržišče, ki ima nekako trend rasti 30% v letu 2012. Torej, in takoj boste me vprašali super na področju teh obližev, oblog, raznih gelov, hidrogelov, je cela vrsta izdelkov, ki so patentirani in ki jih lahko s pridom uporabljajo in ki jo bolnišnično osebje tudi uporablja, prav tako pacijenti, vendar ne glede na to, po trendih najnovejših raziskav, ki so bili objavljeni v 12. letu, še vedno ne obstaja nekega multifunkcionalnega izdelka, ki bi bil po eni strani zelo lahko rokovni strani zdravstvenega osebja, po drugi strani bi pa nudil več funkcij oziroma bi bil res lajšal težave pri bolnikov. Naša meni je bil zagotovo multifunkcionalen obliž oziroma obloga. Zdaj, ker nimam časa govoriti o tej fiziologiji rane, je v bistvu dost zapletena, poteka čez več faz, tukaj je nekaj izmed njih predstavljenih in če v prizdravem človeku poteka to celjenje brez komplikacij, kadar pa imamo opravka s pacijenti, ki so tako ali drugače nekako podvrženi nekim zdravstvenim zapletom, pa ta proces celjenja ne poteka po teh fazah in vidimo do kroničnih infekcij oziroma kroničnih ran, ki jih lahko seveda po različnih klasifikacijah klasificiramo pod akutne, lahko jih tudi opredelimo z različnimi barvami, torej suhe, mokre, inficirane in tako dalje. S tem ne bi zdaj izgubljala časa, kar je pomembno pa je, da v bistvu, kaj se pogovarjamo in z zdravniki, torej temi, ki imajo največji izkušnj, ali pa, če prebiramo znanstveno literaturo, gre v bistvu za dve vrsti kratnih zapletov pri taki rani, torej taka rana se zelo hitro suši, torej rabimo eno konstantno okolje, seveda takoj me lahko popravite, pa še odvisno seveda od tipa rane, logično, in hkrati je taka rana tudi povržena razno raznim infekcijam. Torej, to sta dva, bi rekla, pokazatelja, ki nas zelo doskrat spremljata pri tretmaju take kronične rane in seveda celo vrsto nekih polimerov se v takih materijalih uporablja, na eni strani zelo inertni sintetični polimeri, kot polietilen, terafalat, teflon, ki ga uporabljamo za stik ob koži, za čim manjšo inercijo te rane in seveda razno razne derivante celuloze, polisaharidov, karboksimetil celuloza, hidroksipropil celuloza, celuloza, torej cela vrsta je in seveda ta je za naš, nekako za nas je bilo izziv narediti hkrati material zelo proti mikrobom, ne iritajoč, hkrati zadrževati zadostno količino vlage in seveda zdaj nekaj iz tega tudi vsebovati zdravila, torej res multifunkcionalen in nekaj izmed takih možnosti rešitev bo danes pokazala. Torej, kako lahko to funkcionaliziramo zagotovo s kemijo in tudi tu je ogromno patentiranje zagotovo lahko z fizikalnimi postopki in danes bi govorila predstavlja nekaj prednosti plazemske obdelave. Torej, predvsem bi danes želela z vami diskutirati o tem, kako uporabljamo lahko različne vrste plazemskih tehnologij za doseganje različnih učinkov. Torej, pa kot sem omenila prej, nas zanima hidrofilnost na eni strani, pa v bistvu ta aktivnost proti delovanju mikroorganizmov in seveda, če hočemo obe funkcije imeti hkrati, nas zanima, kaj pomeni, če nekaj s kemijo vežemo na tak material, kakšna je potem hidrofilnost oziroma ali je ta hidrofilnost taka tudi zadostno zaplavno. En izmed demonstratorjev, ki bo končan v juniju tega leta, je tale plinski reaktor za neravnovesno plinsko plazmo, na katerem bo moč ravno prav te obliže obdelati že pa v polindustrijskem smislu, to se pravi ne v majhnih vzorčkih, ampak vzorčkih, ki so pa že lahko govorimo o kvadratnih metrih. In seveda prikazal tudi neke plazmske polimerizacije, ki jo tudi verjetno poznate, ki nam da možnost
nastanka več slojnega nanosa, ki ima določene funkcionalne skupine, ki so aktivne. Torej, na začetku, če to neravnovesno plinsko fazno plazmsko obdelavo pogledamo, dobimo zelo hidrofilne materiale, ki smo jih mi testirali, pa niso vsi rezultati tukaj predstavljeni na to, kar bom bolj hitra, testirali na staranje in testirali tudi na staranje, če tak material stabiliziramo pri torej, embalaži v različnih plinih, to se pravi v dušiku, v argonu. In te materiale smo testirali tudi na upojnost za različne, bi rekla, fiziološke vzorce, kot so sintetični eksuda, sintetična kri, ki seveda postopi se popolnoma razlikujejo od vode in potem bi tako imeno tudi to vprašal, kaj pa je za temi, ki so večje postote in dobili smo zelo, zelo dobre rezultate. Torej, po drugi strani lahko naredimo te materiale protimikrobne in znano je ogromno patentov, ogromno člankov je na tem srebru in že danes, ko prijete v bolnišnico, v glavnem na plastiko ali pa na oddelke, ki se ukvarjajo z plastič, oziroma z temi kroničnimi ranami, da rekli, ok, srebro je to, ki še vedno vodi to najbolj, bi rekla, splošno porabo in je tudi, v bistvu, je še vedno dosti učinkovito, vendar je toksično, da je toksično, torej imamo tu več možnosti, kaj narediti s tem srebrom ali pa uporabljamo tudi nove tehnologije. Torej, kaj so vse aktivnosti tega srebra, torej ima več učinkov, zakaj je protimikroben, kot smo menila, je pa dejansko toksičen. In lahko te naše rešitve, ki smo mi nekako študirali, so kako bi jih lahko in si tu vezali srebro, torej z uporabo polisaharidov kot sredstvo za redukcijo, torej brez nekih zelo kompliciranih sistemov in da se ne bi sproščali v fiziološko okolje in uporabili smo tudi različne sol gel tehnike in za ta spraying oziroma diskusije so naši kolegi iz samih dobili tudi nagrado te inovacije. Torej, kaj smo dosegli, če smo uporabili, tu se bom skušali različne sisteme, nekaj izmed tega je predmet zdaj patentov, praktično se nam v to fiziološko okolje srebro ne odpenja, to se pravi ga ne zgubljamo in zato se ne reacelovira do tkiva, kar je zelo dober rezultat po naši presoji in ko smo testirali te vzorce na te mikroorganizme, ki so prav značilne za te kronične rane, smo dobili zelo učinkovite torej, rezultate. Zdaj ste rekli srebro, ok, klasično imamo dosti na področju teme narejenega, lahko naredimo to tudi z nekimi drugimi tehnikami, torej mi smo se odločili za plazemske in poskušali inkorporirati aminske skupine, za katere znamo, da so izjemno aktivne, delujejo, tudi to mehanizme delujejo z temi membranami, mikroorganizmami, tu strukturo, morfologijo, kakorkoli spreminjajo, degradirajo mikroorganizem in to je zelo lep eksperiment, kjer smo skupaj s kolegi iz Karl Franzens univerze v bistvu naredili na eni podlogi, ki je aminske skupine, je že aktivirana, vidimo, kako ta mikroorganizem, dejansko tu imamo pri mikroskopiji, vidimo žive tele mikroorganizme, tu so mrtvi in pri teh mrtvih vidimo dejansko, kako nam ta v bistvu tekočina membranska steče iz te uvoljnice. Torej, podloga, to je šlo za modelni film, je izjemno aktivna oziroma protimikrobna. No in zdaj ne bom tukaj, kaj je vse ta plazmska tehnologija, kaj z njo omogoča, torej z plazmsko polimerizacijo. Mi smo delali v mešanci heksana in amonijaka in dobili sledeče rezultate. Torej, inkorporirali smo ta dušik, ki je zelo pomemben za to protimikrobno aktivnost in ravno ta predmet, oziroma te rezultati so predmet za evropskega patenta. To smo pozabili povedali, da je ta eksperiment narejen na modelnih filmih, vendar na realnem sistemu smo uporabili potem druge analizne metode, da smo lahko določili, ali smo dejansko modificirali ta vzorec in ne, vidimo, koliko nam je dejansko funkcionarja za Heldarom in tako prekreno, komercijalno, ki jo potem recimo to sama lahko uporabi kot podlogo analizirali, torej smo jo v bistvu naparili in potem pogledali, koliko je teh skupin gor. Pa potem še s drugimi analiznimi metodami smo dejansko pridobili te rezultate, ker smo za namen tega patenta res to potrebovali in vidimo, da smo dejansko ta negativni oziroma pozitivni naboj, ki jih prinašajo take aminske skupine, upeljali na material.